Struna je počila je ime razstave o uporništvu v Zasavju. Ta je nastala v sodelovanju občine Hrastnik in Zasavskega muzeja Trbovlje. Uradno so jo otvorili 1. julija v okviru občinskega praznika in festivala delavskega filma Kamerad. Gre za resnično edinstveno razstavo v še bolj edinstvenem prostoru v nekdanji rudniški strojnici današnji galeriji Machine House, opuščenem rudniškem objektu, ki so mu vdahnili novo življenje. Več pa kustos Gregor Jerman. Razstava Struna je počila uporništvo v Zasavju je posvečena dejansko uporništvo v Zasavju, ki ima zelo bogato zgodovino in lahko rečemo, da je res tukaj ljudem, delavcem, rodarjem velikokrat počila struna in so se uprli, zahtevali svoje pravice, pričakovali, zahtevali boljše delovne pogoje, boljše plače, boljše bivanske pogoje in to so lahko dosegli z svojo največjo močjo, svojo največjo prednostjo, to je bila množičnost. Razstava je razdeljena na 6 časovnih obdobij. Prvo obdobje je od prve stavke do konca prve svetovne vojne, potem obdobje med obema vojnama, druga svetovna vojna, obdobje nekdanje skupne države SFRJ. Poseben segment je posvečen osamosvojitvi Slovenije, ker letos Republika Slovenija praznuje 30. obletnico samostojnosti in na to še zadnje obdobje, obdobje samostojne Slovenije. Predstavljeni so bolj kot ne vsi večji štrajki, večji upori, tako da dejansko se za vsakega nekaj najde. Odziv ljudi je zelo dober, tudi napovedane skupine so se že najavile, posamezniki, smo se pa tudi povezali s Krcem odločili, da bo razstava enkrat na teden odprta za obiskovalce tudi popovdne, to je ob četrtkih med 16. in 18. uro, drugače bo tudi možen se napovedati preko telefonske številke. V torek se je v Trbovljah mudil sekretar na Ministrstvu za zdravje Franc Vindišar. Glavni razlog obiska je bilo cepljenje proti koronavirusu, saj je Zasavje najbolj precepljena regija v Sloveniji. Več kot 50% je tako že cepljenih, zato jo je tudi pohvalil. Kljub dobri precepljenosti Zasavcev pa smo po sekretarjevih besedah še vedno na repu precepljenosti v Evropi. Tako da smo v četrtem valu, nismo več niti na začetku. Praktično se to število okuženih vsak teden podvoji in res bomo morali narediti vse, da ta val čim bolj omejimo. In dovolite, da izkoristim to priložnost, da ponovno prosim prav vse prebivalke, prebivalce Slovenije, da se odzovejo na cepljenje. To je namreč najbolj učinkovit način, da mi to epidemijo na koncu tudi premagamo. Ja, verjetno veste, da smo že pristopili k temu, da smo zagotovili večjo dostopnost, tako da v šestih urgentnih centrih že zagotavljajo dostopnost do 20. oziroma do 22. ure. Tukaj konkretno so se dogovorili skupaj z zdravstvenim domom, da to izvajajo. Poleg tega bomo v tem tednu pozvali vse starejše od 50 let, ki še niso bili cepljeni, da se cepijo in pa seveda napisali tudi dopis družinskim zdravnikom, da pozovejo predvsem te starejše, kajti informacija, da imamo kar 85 tisoč starostnikov nad 70 let še ne cepljenih, je tisto, kar nam res povzroča velike skrbi. Napovedi inštituta Jožef Štefan so zaskrbljujoče. Tu gredo številke v nekaj 100 hospitalizacij, seveda vse odvisno od tako imenovanega reprodukcijskega števila. Če bi bilo to reprodukcijsko število nekje tam 1,5, bi bilo to okrog 500 hospitaliziranih pacijentov, verjetno enkrat v mesecu septembru. Na Dulah pri Litiji že vrsto let piše uspešno zgodbo projekt Oglarska dežela. Tukaj kuhanje oglja ni nikoli zamrlo in ta tradicija se nadaljuje že več stoletij. Vsako leto zagori več kot 20 kop, kar je presežek tako v slovenskem kot tudi v evropskem prostoru. Ena od oglarskih domačij je domačija Medved, na kateri se zadnje leta trudijo, da postavijo kopo velikih dimenzij in tako je bilo tudi letos. Postavili so kopo, ki vsebuje dobrih 300 kubičnih metrov lesa in se z njo upisali med evropske kope rekorderke. Slavnostni prižig je bil v petek, na katerem se je poleg uglednih gostov zbralo več kot 500 ljudi, ki so z navdušenjem pozdravili prižig. Pri ohranjanju oglarjenja pri nas je nepogrešljiv Jože Prah,
revirni gozdar in predsednik Združenja oglarjev Slovenije. Na naše vprašanje, kako se počuti potem, ko je kopa zagorela, je povedal. Ja, moram reči, da izredno dobri, fantastični, da tako rečem, sploh ko vidiš te ljudi. Ljudi, ki niso samo domačini, ki poznajo to oglarjenje, temveč so tukaj ljudje, ki so prišli od vse povsod. Včeraj nas je presenetil obisk Francozov, danes Avstrijcev, potem je z nami predsednik Oglarske zveze Evrope. In nedvomno je pika na i, ki nas je pozdravil predsednik državnega zbora Republike Slovenije. In verjamem, da ko vse te ljudje in vsi ostali, ki dobro mislimo, kot sem rekel, v srcu in damo tem podeželju, je ta kopa nedvomno kraljica za ta dejanja. Poseben gost na prižigu kope velikanke je bil predsednik državnega zbora Igor Zorčič, ki je bil nad videnim navdušen. Za našo televizijo pa je povedal. Vtisi so vsekakor povezani s premislekom o človeku, o naravi in o tradiciji. Oglje je s človekom povezano že vse od prazgodovine naprej. In zdi se mi pomembno, da tudi v teh časih, ko se pogovarjamo o trajnostnem razvoju, o izrabi energije, da gojimo tradicijo in prenašamo znanje od naših pradedov, dedov naprej. In veseli me, da sem danes prisostvoval temu slavnostnemu dogodku, torej prižigu kope velikanke. Prepričan sem, da kopa velikanka pomeni pravzaprav neko izpostavljanje te dejavnosti, izpostavljanje oglarstva za to, da se več ljudi zanima za to in na koncu, da sama tradicija dobiva na pomenu in na zadnje, da oglarska društva dobivajo na novih članih. Oglje se bo kuhalo do predvidoma 11. septembra. Na to bo sledilo razdiranje kope in pobiranje oglja. Ogljar Janez Medved, ki je kopo skupaj z drugimi postavil, pričakuje, da ga bo za dobrih 30 ton. Če bo res tako, bomo poročali tudi na naši televiziji. Izobraževalni center Geos je tudi letos pripravil tedne vseživljenjskega učenja. Namenjeni so vsem odraslim, ki želijo vedno znova osvajati nova znanja, poleg tega pa promovirajo pomembnost učenja za slehernega človeka. Potekali bodo od 6. septembra pa vse do 10. oktobra. Torej, tedni vseživljenjskega učenja so vseslovenska akcija na področju izobraževanja in učenja. Namen projekta je spodbujanje vseživljenjskega učenja med vsemi generacijami in vseh obdobjih življenja. Zdaj ta projekt usklajujejo na Andragoškem centru Slovenije. Izobraževalni center GEOS pa v projektu sodeluje kot območni koordinator že od leta 2010. To pomeni, da mi vsako leto v obdobju akcije k sodelovanju povabimo različne organizacije, društva in podjetje iz naše okolice in jih motiviramo, da v tem obdobju pripravijo različne brezplačne izobraževalne dogodke. Priskrbimo jim tudi promocijski material in po potrebi zagotovimo prostor za izvedbo dogodka, če tega potrebujejo. Na ta način imajo organizacije, ki sodelujejo, priložnost, da promovirajo svoje dejavnosti in da spodbujajo k vseživljenjskemu učenju. Letos tedni vseživljenjskega učenja potekajo od 6. 9. do 10. 10. Zaradi nepredvidljivih epidemioloških razmer pa sama organizacija in potek dogodkov še poteka. Sodelovalo pa bo okvirno 25 različnih organizacij, od šol, različnih društev, tudi podjetij iz naše okolice. Vse termine in pa dogodke pa si bo mogoče ogledati na naši spletni strani in pa na spletni strani akcije TVU. Dogodki so brezplačni in se ga lahko udeležijo vsi, ki so željni novih znanj. Zdaj, same teme so vsako leto zelo različne, od kulturnih vsebin do športnih, do izobraževalnih, kakšni potopisi, tako da vabimo res vse generacije, vsak lahko najde kaj zase. Minuli petek je bila v Šmartnem pri Litiji odmevna prireditev Šmartno kuha. Potekala je v organizaciji javnega zavoda Bogensperg, ki je tudi letos pripravil pestro ponudbo hrane in pijače.
Tako so se predstavili številni domači in tuji gostinci in ostali ponudniki gastronomskih užitkov in privabili številne obiskovalce. Dogodek je popestril tudi Razvojni center Srce Slovenije s festivalom Pitne vode, poskrbljeno pa je bilo tudi za najmlajše, za katere je organizator pripravil zabavne delavnice. Šmartno pri Litiji se je tako vrstilo na zemljevid kulinaričnih prireditev, kar mu zagotovo daje nove perspektive turistične ponudbe v Sloveniji. Ta teden v Litiji mineva v znamenju festivala Slovo poletju. Festival je v svojih 15 letih postal poznan daleč naokoli in se ga iz leta v leto udeleži več obiskovalcev. Potekal je tudi lansko leto kljub zaostrenim epidemiološkim pogojem in tudi letošnji poteka podobno. Prvi večer je bil v sredo, ko je na Litijskem odru pred športno dvorano nastopila Eva Hren, skupaj s pihalno godbo Litija. Udeležba je bila solidna, prišlo je okrog 300 ljubiteljev tovrstne glasbe in prav vsi so uživali ob njej. Še bolj odmeven je bil včerajšnji večer, na katerem sta bili osrednji gosti legendarna slovenska pevka Elda Viler in njena hčerka Ana Dežman, ki sta ustvarili nepozaben nastop skupaj s pevsko skupino Lipke iz Litije. Ja, včeraj je bilo zelo lepo, ne, za prizorišče, za menjavo smo se odločili tudi zaradi tega, ker je bilo že včeraj precej hladno, danes pa še verjetnost dežja, tako da gosti in publiki primerno bolj prijazno okolje v dvorani, čeprav je zunaj seveda bolj prijetno. Včeraj nas je že godba sama presenetila z zelo pestrim programom, sploh pa nas je navdušila gostja, ki je res čudovito odpela nekaj slovenskih ljudskih pesmi v jazz priredbi, skupaj z godbo pa so spet brilirali. Mislim, da so bili med publiko večinoma Litijani. Publiko je že lani izrečila COVID epidemija. Letos so bili ukrepi podobni, čeprav smo si obetali malo sprostitve glede na poletje, vendar čas je spet takšen, okužbe se množijo in morali smo upoštevati stroge ukrepe, se pravi precepljenosti, prebolevnosti ali pa testiranja. Z organizacijskega vidika je zapleteno v toliko, ker se ukrepi vlade menjajo zelo hitro. Prihajajo nekatere nepričakovane odločitve, vendar v vseh 15 letih, namreč festival je letos 15, smo se navadili na veliko fleksibilnost, sploh lansko leto, tako da smo letos malo lažje to organizirali. Želeli smo biti čim bolj prijazni do obiskovalcev, smo jih prijazno sprejeli, opozorili na ukrepe. Je pa tako, da se jih je kar precej odločilo, kljub temu, da so izpolnjevali pogoje, da se niso nam pridružili v auditoriju, ampak raje na robu prizorišča. Zakaj to vejo sami, ampak to je bilo letos izrazito opaziti. 15 let je res razmisleka, ne, kaj se je dogajalo do zdaj, kaj se dogaja trenutno, kako naprej. Lansko leto in letošnje leto nam kažeta, ne, da je ta mal večja razpršenost po naseljih dobrodošla, da jo publika lepo sprejema. Kar nekaj let verjetno bomo težko imeli neke res eminentne goste, kot smo jih imeli v preteklosti. Zadnji dve leti je uspeh že to, da smo uspeli festival izvesti, nekaterim rednim dejavnostim smo se žal morali odpovedati, tako da ustrajamo pri organizaciji, prilagajali se bomo razmeram in se trudili, da litijski publiki ponudimo najboljše, kar moramo. Včerajšnji koncert je bil zaradi slabega vremena v litijski športni dvorani, kar pa ni bilo moteče in so vsi prisotni uživali v večno lepih melodijah slovenske glasbene zakladnice. Danes je na vrsti še tretji, zadnji večer festivala, tokrat z odlično Evo Černe in litijsko moško skupino Lipa. Kako je bilo, pa bomo poročali v naslednjih novicah na ETV. Ponovno je posijalo sonce, je bil naslov včerajšnje svečane otvoritve medgeneracijskega središča na Javorju v občini Šmartno pri Litiji. Potem, ko se je pred leti zaprla tankajšna podružnica osnovne šole, zaradi premajhnega vpisa otrok, je objekt sameval in počasi propadal. Zato je še toliko bolj razveseljivo, da je občina poskrbela za njegovo sanacijo in s pomočjo sredstev LASA uredila prostore, ki bodo namenjeni za vse generacije tankajšnjih krajanov.
V novo urejenih prostorih pa bo deloval tudi en oddelek vrtca. Lejte, finančna konstrukcija, sicer zdaj vam ne vem čisto točno povedam, ampak gre za tisti glavni del, ki smo ga pridobili in odločitev je ta, da smo že v lanskem letu pristopili k sanaciji strehe, v letošnjem letu pa s temi omenjenimi sredstvi iz razpisa LAS in seveda z nekaterimi dodatnimi sredstvi, ki pa seveda financirajo ta del, kjer bo enota vrtca Javorčki. V tem trenutku sicer rešujemo res ta problem iz dodatnih enot oziroma dodatnega prostora za otroke vrtca, ampak dolgoročno pa verjamem v to, da bo enota vrtca v Javorju živela s temi otroci, ki so tu okoli. Ta stvar je zelo pomembna za Javorje. Po dolgih letih se odpirajo vrata. Nekdanje podružnične šole, včasih je bil to objekt zelo, zelo velikega pomena za kraj, ko je bilo še veliko otrok. Zdaj pa dobivamo ponovem medgeneracijsko središče Javorje v okviru tega projekta evropskega in pa znotraj medgeneracijskega središča se odpira tudi oddelek vrtca Ciciban. Tega se pa še za dodatno toliko bolj veselimo. Kulturno društvo s tem dobiva tudi svoj prostor, v katerem se bojo dogajale različne medgeneracijske aktivnosti, od raznih predavanj, delavnic prenosa znanj iz starejše na mlajšo generacijo, izvajala se bojo različna predavanja in pa srečanja starejših. Želimo privabiti najranljivejše skupine iz našega območja, da se udeležijo naših aktivnosti, ki bodo prilagojene posebej njim. Včeraj se je na 6000 kvadratnih metrih prostora, ki je bil zasnovan po najnovejših smernicah, z mislijo, da bi združili in povezali vse generacije, odprl športni park Ledenica. Iz prostora, ki še pred nekaj leti ni obetal veliko, je zrasel športni objekt, ki se zaradi svoje odprte zasnove odlično podal prostor, ga dopolnjuje in diha z njim. Park se nahaja na levi in desni strani struge Trboveljščice, povezan pa je z mostom, ki bo imel prav posebno ime. Most športnih junakov Trbovlje. Več o tem pa županja Trbovelj Jasna Gabrič. Ja, rekla bom nekdavno glavnih, ampak najbolj vidnih, ne? Ker tudi evropske projekte zdajle imamo v fazah, bom rekla, na najvišji stopni izvajanja. Je pa res, da je ta zdaj prvi izmed njih, da je končan in tudi najbolj viden, kajti vsak dan se tukaj mimo pelje ogromno ljudi in so lahko res vsak dan opazovali, kako napreduje. Zelo smo veseli danes tega, gre za edinstven park v tej regiji, pa si upam trditi, da tudi širše. Torej skate področje, rolkanje, BMX-i, potem kaj še imamo, skiroje, potem plezavci. Ne morate vedeti, da skejtanje, rolanje in plezanje na balvanih je letos prvič tudi olimpijski šport. Tako da mogoče kdaj v prihodnje tudi kakšen olimpijec. Lahko pa vidimo tudi zelo dober odziv Trboveljčanov in pa ljudi širše. Ja, zelo smo veseli tega obiska, ogromno je ljudi, polno je prizorišče. Mi se res veselimo danes te prireditve. Jaz upam, da boste uživali. Za vreme stiskamo pesti zdaj že nekaj dni. Hvala Bogu je zdržalo in upam, da bo do konca prireditve in da bomo enostavno uživali in tudi vi z nami. Rokodelstvo ima v Moravški dolini bogato tradicijo. Bilo je živo že od nekdaj in je preživelo čase, ko je drugod po Sloveniji ugašalo in tonilo v pozabo. Potem, ko smo dobili svojo državo, pa je doživelo poseben razcvet. Moravški rokodelci so se organizirali v društvo, ki bo prihodnje leto praznovalo že 25 let obstoja. Tradicija je, da enkrat letno pripravijo prireditev na gradu Tuštan, na katerem razstavijo svoje izdelke in z njimi pritegnejo pozornost številnih obiskovalcev. Tako je bilo tudi v nedeljo, ko je bil letošnji festival z bogato udeležbo rokodelcev in programom. Ja, naše praznovanje je ponavadi v mesecu juniju, ker pa epidemiološke razmere takrat niso dopuščale, smo ta dogodek prestavljali in upali, da se bo toliko sprostilo, da bomo tu na prostem v atriju gradu Tuštan
in pred gradom lahko pripravili to rokodelsko razstavo oziroma naš rokodelski praznik. Naši rokodelci so se pripravljali v glavnem doma, to se pravi 2 leti. Delali smo po elektronskih medijih, da tako rečem, po Zoomu, po telefonih, po tablicah smo se pošiljali navodila in tako smo skupaj delali. Zato so vsi ti izdelki, ki jih vidite, na nove narejeni, tako kot vsako leto. Časa smo imeli res dovolj in zato imamo tako bogato obložene mize. Sodeluje Rokodelski center Moravče, Pletarska šola Iztoka Urbanije, ki je pod okriljem Društva zgornjega in spodnjega Tuštanja, Univerza za tretje življenjsko obdobje Litija Šmartno, Zeliščarke Društva upokojencev Moravče, Turistično društvo Moravče, Društvo podeželskih deklet in žena Moravče. Zunaj imamo še gosta Francija Webra, sirarja iz bližine in gostilno Jurka, ki bo poskrbela za našo hrano. Glavni pomen tega današnjega druženja je, da ljudem sporočimo, kako pomembno je naše delo. Saj je Ministrstvo za kulturo v register nesnovne dediščine v letošnjem letu vpisalo še 3 naše dejavnosti. Pletarstvo, slovenska čipka, izdelava slovenske čipke in idrijske čipke, rože iz krepapirja smo pa pred leti že vpisali, na kar smo zelo ponosni. In vsa ta znanja prenašamo na naših delavnicah za društvenih, v šolah, društvih upokojencev. Skratka, delimo znanje, kdor ga želi. Ena od pomembnejših rokodelskih veščin, ki jo Moravčah ohranjajo, je pletarstvo. V veliki meri gre tukaj zasluga Iztoku Urbaniji, ki izdeluje prelepe košare, peharje in ostale izdelke že vse svoje življenje. Svoje znanje pa prenaša tudi na vse, ki si tega želijo naučiti v svoji pletarski šoli. Jaz sem kot otrok že delal košare starši. Jaz sem se naučil od staršev. No? Ampak do 15 let nazaj, jaz sem skozi delal, ampak do 15 let nazaj sploh ni bil benega zanimanja za košare. Če se rekel, da delaš košare, se samo obrnil pa stranšal. In je pred 2010. leta sem napisal knjigo Tu stanujem, od vasi. In je takrat ravnateljica v Moravčah hotela, da me spozna. In sem šel na razgovor in je rekla, da bi rada eno košaro, prav kmečko, tako kmečko košaro, ki jo znamo narediti. Sem rekel, se jaz to delam. In pa me je rekla, če bi lahko se naučila in sem jaz takrat naredil to prvo tečaj in se jih je čez 30 komadov prišlo. In pa delamo skoraj vsak let. Popraševanje po košarah je, sam naše košare, če računaš del, so veliko dražje, kot pa uvožene. Kitajske je pa one. Ampak naša, kmečka košara naša, jo imaš lahko 50 let, pa bo zdržala. Kitajsko boš enkrat not dal, se bo razdrva. Sam za enkrat jo imaš. Ves material, ki ga imaš okrog, ga uporabljamo. Edin tela vitre, od vrbove vitre kupam, zato ker je dosti dela z njim. Moš imeti nasad vrbe, protnik, pa da je brez pohanku, prav vrba taka in to raj kupam. No. Več o dogajanju na Rokodelskem festivalu si oglejte v posebni oddaji, ki bo na programu naše televizije v prihodnjih dneh.